V okolici Poreča, v neposredni bližini jame Baradine, stoji na odprtem muzej traktorjev ali, tako kot ga sami imenujejo, Tractor Story. V zgodovini človeštva je malo tako pomembnih strojev, kot je prav traktor. S prihodom traktorjev na kmetijske površine se je začelo spreminjati tudi življenje in delo na deželi. Še 60 let nazaj je bilo od kmetijstva odvisna velika večina takratnega prebivalstva. Traktor kot osnova in novi priključki so produktivnost kmetijstva dvignili do takrat neslutenih višav. Danes pa si le še redki spominjajo, kako je delo na kmetiji potekalo takrat. V tem muzeju so predstavljeni skromni začetki kmetijske mehanizacije. Prvi takratni stroji nam danes na pogled predstavljajo le goro neokrepnega železa. V tem muzeju je pripravljen zgodovinski prikaz predelave žita, od mletilnice s pomočjo domačih živali, preko različnih razvojnih stopenj mehanskih mletilnic do prvih kombajnov. Najstarejši traktor znamke Fordson, ki je predstavljen v tem muzeju, izvira iz leta 1923. Zanimiva predstavitev razvoja in posebnosti kmetijske mehanizacije, kjer vodiči poskrbijo za natančno razlago delovanja in zgodovino posameznega primerka. Razstavljenih imajo več kot 50 različnih traktorjev. Najstarejše med njimi je bilo moč užgati le preko grenne glave. In če boste med dopustovanjem v Hrvaški Istri, vam svetujemo ogled tega zanimivega prikaza zgodovine kmetijske mehanizacije.